Mjesec dni vojne v Ukrajini je za nami, od agresije Rusije na to pač neodvisno državo. In ta mesec je dal gotovo veliko izkušenj, ne samo Sloveniji, ampak celotni Evropi in vsemu svetu. V Sloveniji je bila najpomembnejša izkušnja zagotovo za vsakogar, da imamo predsednika vlade, ki ima izjemen ugled v svetu in da je tak človek na taki poziciji garancija varnosti. Garancija varnosti in uspeha in s tem tudi blaginje. Avgust Močni je nekoč grozeče provociral svojega dvornega norca, ali verjameš, v nadaljnji vzpon našega veličastnega imperija. In ta pa nazaj. Seveda verjamem, saj sem norec. In vojna v Ukrajini, kot rečeno, traja že mesec dni. Dovolj dolgo, da bi moralo biti jasno vsem, da se je svet spremenil. In kmalu se bo spremenil bolj, kot se večina sploh upa predstavljati. V besedah na Putinovem dvoru te dni zagotovo slavijo vzpenjajoči se veličastni ruski imperij. V iskrenost teh besed pa verjame le še norec. Poraženc vojne v Ukrajini bo Rusija, tudi če se vojna že kmalu konča. Pa se ne bo. Izstrelitev enega samega hipersoničnega kinžala, rakete z več kot 10-kratno hitrostjo zvoka, čemur se v upu nemoči doseči vojaško zmago, se bolj pogosto zatekajo agresori, stane tudi za Ruse norih 30 milijonov dolarjev. Uničene ruske vojne tehnike je vsak dan za cele vlake. Da o mrtvih, ki so nenadomestljivi, sploh ne govorimo. Tudi dejstvo, da se enote iz okolice Kijeva umikajo in da se samo še stopnjuje pritisk na jug države, govorijo o tem, da je dejansko generalno vojno, totalno vojno Rusija že izgubila. Toda leta bo trajalo, da Rusija samo materialno nadomesti izgubljeno in uničeno v agresiji na Ukrajino. Ukrajino bo pomagal obnavljati ves svet. Rusiji ne bo pomagal nihče, prav nihče nasprotno. Še odškodnino vsem prizadetim v osvajalskem pohodu bo Rusija na koncu v take ali drugačni obliki le prisiljena plačati. In dlje, ko bo vojna trajala, višjo ceno bo plačala. Ljudeh, opremi, izgubljenih razvojnih priložnosti. Časti hleb nasla Putina, da gre v zgodovino kot veliki obnovitelj imperija, bo Rusijo uničila. Kakršen koli bo že konc te zgodbe, bo njen poraženec vse bolj finančno, gospodarsko in nasploh obubožana Rusija. Putin je porinil Rusijo nazaj v sovjetski čas z dvema strateškima napakama. Mislil je, da se Ukrajinci ne bodo borili in da je Kitajska njegov iskreni veliki zaveznik. Kitajci so mu po vse verjetnosti vsaj v besedah naprej zagotovili, da mu bodo že oni kompenzirali sankcije Zahoda proti Rusiji, ko bo še obnavljati svoj cesarsko-sovjetski imperij. V realnosti pa je Putin nasedel na kitajsko ledeno goro kot Titanik. Opravil je za Kitajce praktičen test reakcije mednarodne javnosti za primer Tajvana in preusmeril pozornost mednarodne javnosti od globalno vse bolj ogenj bruhajočega kitajskega zmaja, nazaj k Rusiji, klasičnemu sovražniku, ne? Zahoda. Prezrl je dejstvo, da je kitajska civilizacija s 5000-letno imperialno tradicijo in da deluje dolgoročno, da je zanje, za Kitajce in samo in edino zanje, Putinova vojna v bistvu sanjski dosežek. Kitajci lahko sedaj samo mirno čakajo še tistih nekaj preostalih mesecev, bog ne daj let vojne, da se Rusija in vsi drugi neposredno vpleteni čim bolj izčrpajo, oni pa mirno delajo posel na vse strani. Denar za produkte gre tak spet na Kitajsko, kot v času pandemije. Vse dokler ne bo rubelj še bolj skrahiral, rusko gospodarstvo bo prej ali slej zrušeno skoraj na tleh in cene ruskih podjetij bodo zelo blizu ničle. In takrat bodo Kitajci za uslugo, saj smo socialistični prijatelji, za majhen denar pokupili praktično celo Rusijo. Dve muhi na en mah. Se življenjsko potrebujejo zemlje, surovine, zanesljiv vir hrane. In potem bo socialistično prijateljstvo hitro zažarelo v pravi luči. Vzhodne civilizacije namreč imajo kot svoj skriti temelj vgrajeno filozofijo, da drugi narodi opravičujejo svoj obstoj samo, če služijo njim. Putin je v svoji časti hlepnosti sanjal, da obnavlja ruski carsko-sovjetski imperij. Dejansko pa je zgolj porinil Rusijo v naročje Kitajcem. Ko se bodo nekoč tako ponosni in zmagoviti Rusi,
svojo veličastno kulturo nekega jutra presenečeni zbudili v povsem podrejeni vlogi hlapcev Kitajske, bo prepozno. In če kdo misli, da se bo potem Kitajska zaustavila na svojem globalnem dolgem pohodu, se kdo moti. Če se zelo hitro vsi ne streznijo in Rusi sami na hitro ne odstranijo Putina, te Rusijo čim bolj povežejo z zakonom, kar pa je žal le malo verjetno, je kitajski visokotehnološki totalitarizem tipa Orwell 1984 realna prihodnost. Kitajci denar vse bolj vlagajo v oboroževanje v že prav neverjetnih količinah. Realno že blizu 10-krat letno več od Rusije. In samo vprašanje časa je, ko se bo svet še bolj spremenil. Evropa se prebuja, toda kulturni marksizem jo potiska nazaj. Edini pozitivni premik, ki ga je prinesla agresija Rusije na Ukrajino, je oživitev zveze NATO ter zavesti o skupni odgovornosti za obrambo in mir, s tem povezano pa tudi prebujanje Evrope, ki v začetni fazi resnično daje upanje. Evropska unija je dosegla v samo tednu dni popolno soglasje o predlogu predsednika vlade Republike Slovenije Janeza Janše, danem skupaj s predsednikom vlade Republike Poljske Morawieckim, o hitrem vključevanju Ukrajine v Evropsko unijo, kar je za Slovenijo zgodovinski dosežek, na katerega smo res lahko upravičeno ponosni. Evropska unija je dosegla tudi popolno soglasje o obsežni pomoči Ukrajini, tudi za krepitev njene obrambe, ter pri sankcijah zoper agresorja. Toda za pravi preporod Evrope in zahodne civilizacije bi moral biti to šele začetek. Evropa bi se ob soočenju z realnostjo brutalnega sveta morala vrniti k temeljnim vrednotam in sprostiti svoj podjetniški potencial, ki je edini trajni temelj blaginje in varnosti v modernem globaliziranem svetu. To velja tako za Slovenijo, kot za Evropo kot celoto. To pa pomeni, da bi morala Evropa razkleniti spone kulturnega marksizma, volk ideologije, tako imenovanega ekofašizma, ideologije LGBT+ in vsega, kar se je globoko zažrlo v institucije Evropske unije in vse bolj uničujoče vpliva na njene odločitve. Da bo to izjemno zahtevna naloga, zgovorno pričata dve zgodbi, povezani z Evropskim parlamentom minulih dneh, v dneh začetka vojne. Agresija Rusije na Ukrajino je povzročila največjo begunsko tragedijo na tleh Evrope po drugi svetovni vojni. Iz Ukrajine je pred vojnim uničenjem pobegnilo v tujino že več kot 3 milijone ljudi, med katerimi je največ otrok in žensk. Vsi v Evropi pomagamo po najboljših močeh in sem gre velika hvala. Seveda pa največjo težo nosijo države, ki neposredno mejijo na Ukrajino. To so Višegrajska skupina. V teh okoliščinah je zato nepopisna krivica in največji škandal v zgodovini Evropskega parlamenta v času vojne v Ukrajini izglasovana zahteva Evropskega parlamenta za sankcije Evropske komisije proti državama, ki prav nosita največje breme beguncev. Poljski, ki skrbi na svojem ozemlju že za več kot 2 milijona beguncev, ter Madžarski, kjer se nahaja že več kot 500 tisoč beguncev iz Ukrajine. Sankcije v tem trenutku. Ko očitno v politikanskem levičarskem obračunavanju z Višegrajci ni odpovedala samo človeška etika, ampak tudi zdrav razum. Kam je v Evropskem parlamentu zginila vrednota solidarnosti, v kateri so pri migrantih iz področja radikalnega islama imeli tolik zapovedati? Kje je človeško sočutje zdaj, ko gre za prave begunce, za matere, za otroki iz Ukrajine, za same otroke, za starejše, za zloraba institucij za politično obračunavanje in kulturni marksizem sta prav tisto, kar dela Evropsko unijo šibko. Absurd pravnega neznanja in somraka vrednot je, da se je večina v Evropskem parlamentu pri svojem nesprejemljivem glasovanju sklicevala na mednarodno pravo, da Poljska in Madžarska menda ne spoštujeta dovolj hierarhije prava in ne dovolita posiljevanja otrok z ideologijo kulturnega marksizma LGTB+ v šolah. V resnici pa zahteva za sankcije proti Poljski in Madžarski ni samo nečloveška, je tudi očitno protipravna. Le mednarodno pravo je potrebno poznati in upoštevati v celoti, predvsem od temeljev, ki ga predstavljajo določila o spoštovanju človekovih pravic. Vse v Evropi nas namreč brezpogojno zavezujeta, tudi temeljna listina človekovih pravic OZN in pa konvencija
o pravicah otroka OZN, pravica staršev do vzgoje otrok skladno s svojimi vrednotami sodi med temeljne človekove pravice, ki so neodtujljive. Konvencija OZN o pravicah otroka pa izrecno določa, da mora biti korist za otroka pri sprejemanju političnih odločitev vedno na prvem mestu. Na prvem mestu. Pa če je otrok poljski ali madžarski ali ukrajinski. Glasovanje za sankcije proti Poljski in Madžarski je v očitnem nasprotju s tem načelom in s temeljno listino človekovih pravic, kar pomeni, da je očitno protipravno. Dosledno spoštovanje prava in etike je torej dokazal le tisti, ki je glasoval izrecno proti zahtevanim sankcijam. Takih je bila žal v Evropskem parlamentu samo dobra desetina, iz Slovenije edino dr. Milan Zver. V senci pandemija in vojne v Ukrajini poteka tudi konferenca o prihodnosti Evrope. Dokler je Evropsko unijo vodila Slovenija, uspešno jo je vodila, je bilo vse v redu. Za nami je vodenje prevzela Francija in od tedaj je vse bolj kot rešitev potiskala v ospredje interese Evropskega parlamenta, kjer pa večina žal siljuje preglasovanje in volitve na osnovi transnacionalnih list kot pot do več Evrope. Transnacionalne lista pomeni uresničitev mokrih sanj levičarskih federalistov, ki očitno hočejo Evropo narodov krepat, ne pa krepit. To bi pomenilo, da ne bi več volili predstavnikov posameznih držav na listah strank teh držav, kot sedaj, kot smo navajeni tudi v Sloveniji, ampak bi po vseh državah glasovali za isto enotno listo, socialistov, Renew in tako naprej. Kar očitno vodi seveda v odrinjanje in s tem v smrtno past za majhne narode, tudi slovenski narod. Kot vodja delegacije Slovenije na konferenci o prihodnosti Evrope sem ves čas poudarjal pomen vrnitve Evrope k pravim vrednotam, načelu konsenza ter spoštovanju evropskih narodov, njihovih tradicij in kultur, ker to je pravo bogatstvo Evrope. Edine prave Evrope, ki sploh obstaja na krščanskih koreninah, utemeljene Evrope narodov. Ko so Francozi na koncu hoteli siliti posebno izjavo, po kateri naj bi bil dosežen konsenz, pazite, o transnacionalnih listah in preglasovanju, sem jim poslal odločen protest, zanj pridobil tudi podpise vseh ostalih članov delegacije in povsem odklonilno stališče v imenu Slovenije. Nekaj ur za nami se je potem usulo še več kot 10 drugih, najprej iz Višegrajske četverice, iz Švedske in potem še iz drugih držav Evropske unije. Inak potem so Francozi to sporno izjavo umaknili. Ampak verjemite, odnehali pa ne bodo. Evropo narodov gradimo, ko gradimo uspešno in varno Slovenijo. Vse opisano priča le o tem, da se je svet spremenil, vendar se za levičarje ni kljub vojni v Ukrajini v resnici nič bistvenega spremenilo. Še vedno sledijo istim ciljem in uporabljajo ista sredstva kot pred rusko agresijo, vključno z zlorabo institucij Evropske unije za politično obračunavanje, kar Evropo razbija. Zaradi izjemnega mednarodnega ugleda sedanje vlade Republike Slovenije, njenega predsednika Janeza Janše in njene koalicije pod vodstvom SDS, jim je pri naši državi to na srečo doslej krepko spodletelo. Toda še vedno vsi, od SD, Goloba, Levice, SAP, LMŠ do raznih svobod, ki so vse preko to, napovedujejo, da bodo odstranili ograje mej in torej preplavili Slovenijo in Evropo z migranti iz področja radikalnega islama. Da bodo torej Slovenijo skrajno porinili v levo. Da bodo razvojni denar preusmerili v svoje paravojske raznih na ideologiji kulturnega marksizma LGTB+, utemeljenih nevladnih organizacij, s katerimi že zdaj grobo kršijo volilno zakonodajo. Zlorabljajo izraz ljudstvo, kar kot sinonim za levičarje, mingrede enako so počeli nacisti in fašisti v Evropi in tako naprej. Od Slovenije do Evrope. Povsod je ista slika. Treba je torej še vedno ostati previden, treba je razumeti, da se za levičarje ni res čisto nič spremenilo. Kajti v resnici je samo ena sama prava Evropa. To je Evropa narodov. In to Evropo suverenih narodov potrebujemo močno. Seveda ne močno s preglasovanji pa nekimi transnacionalnimi listami, ampak močno,
ker bodo močne nacionalne države, tudi Slovenija, ki jo sestavljajo, na osnovi skupnih pravih vrednot, učinkovitega podjetništva, varnosti ter doslednega medsebojnega spoštovanja vseh držav in narodov Evrope, ki s svojimi ljudmi, tradicijami in kulturami pomenijo edino resnično pravo bogatstvo Evrope. In Evropo narodov gradimo, ko gradimo uspešno in varno Slovenijo. Ne pozabimo tega, ko se 24. Odpravimo na volišča, ne ostajemo doma, gradimo Slovenijo, gradimo Evropo, gradimo varno in bogato Evropo narodov. Lahko noč in pa srečno Slovenija.